prijatelji, pravo poštenje. Pridite, pridite k nam na proščenje. Dragi mladi pesniki, deklamatori, mentori, starši in vsi ostali gostje, pozdravljeni v Vinici, rojstnem kraju velikega slovenskega pesnika Otona Župančiča. Pozdravljeni na Župančičevi prulici 2013, 23. srečanju najboljših mladih slovenskih pesnikov in deklamatorjev. Skozi prireditev vas bo popeljala Veronika Put in Žan Maljevac, učenca osnovne šole komandanta Staneta Dragatuš. Zgodovina Župančičeve frulice sega v daljno leto 1991, ko je Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj pričel s projektom srečanja recitatorjev osnovnih in malih šol Bele krajine, s katerim je želel spodbujati govorno ustvarjalnost mladih in njihove veščine javnega nastopanja. Sčasoma je prireditev prerasla svoje ime, saj so mladi pričeli pisati svoje pesmi, zgodbe in pravljice. Preizkusili so se tudi v dramatizacijah in lutkovnih uprizoritvah. V letu 2003 se je projekt preimenoval Župančičevo frulico, kar je prineslo tudi nekaj vsebinskih izboljšav. V sodelovanju smo pritegnili avtorje, znane slovenske pesnike in pisatelje, katerih dela so mladi prebirali, o njih razmišljali in jih na svoj način predstavljali. Župančičevo frulico vsa ta leta spremljajo prizadevanja organizatorja, da v projekt poleg mladih pesnikov in deklamatorjev aktivno vključuje tudi njihove mentorje, šole, iz katerih prihajajo, in strokovnjake, ki sodelujejo kot člani strokovne komisije. Odziv na razpis za Župančičevo frulico 2014 je bil zelo dober. Nanj se je prijavilo 72 pesnikov in 71 deklamatorjev iz skupno 75 slovenskih osnovnih in srednjih šol. Ločeni strokovni komisiji ste ocenjevali delo mladih pesnikov in deklamatorjev in v vsaki kategoriji izbrali po 5 najboljših. In ker se nam bodo s pesmimi Petra Svetine najprej predstavili mladi deklamatori, na oder vabim tričlansko strokovno komisijo za izbor najboljšega deklamatorja Župančičeve prulice 2013. Pridružijo naj se nama Tjaša Koprivec, pripovedovalka in pesnica, radijska voditeljica, glavna urednica založbe Sanje, letošnja predsednica strokovne komisije za izbor deklamatorjev, Mateja Perpar, prevajalka, radijska napovedovalka na Radio Slovenija, glasbenica in pravličarka, Gašper Jarnik, dramski igralec in lutkar. Prosim strokovno komisijo, da pove, kako so izbirali mlade deklamatorje. Dobar dan, spoštovano občinstvo. Beseda gre najprvo Matej Perpar. Takole smo to nakanili, da boste najprej si zaslužili rezultate komisije, tako da boste morali na pravljico poslušati. A se dobro sliši? Ja. O Leginini restauraciji. Živela je žaba, ki je bila zagrizena vegetarijanka. Vse njeno sorodstvo se je sladkalo z mušicami, kobilicami in podobnim, ona pa je bila na strogi dieti. Uživala je le travo, jagodičevje in listje. Prijateljice so ji zavidale vitko postavo in lahkotne skoke, toda mesu se niso mogli odreči. Ah, Regina, kako lepe noge imaš, je zavistno rekla sestrična, medtem ko si je trebila ostanke masne kobilice iz zoba. Naša Reginica je prava manekenka, je zadovoljno zakvakal njen brat in jo ljubeče potrpljal po mršavi zadnici. Regina je bila na lepo telo zelo ponosna. Motilo pa jo je, da so vse druge žabe ustrajale v svojih prehranjevalnih navadah. Ko je z manekenstvom zaslužila dovolj denarja, se je odločila, da bo odprla
vegetarijansko restauracijo in poskušala spreobrniti prijatelje in sorodstvo. Rečeno, storjeno. Na dan otvoritve se je v restauraciji gostov kar trlo. Z velikim tekom so poskušali juho iz alg, pečene lešnike ter kremo iz malin in borovnic. Kar krake so si oblizovali. Omamni vonji so v restauracijo poleg žab privabili tudi druge prebivalce Mlake in gozda, zajce, polže, veverice in še koga. Vsi so se strinjali, da je bil že skrajni čas, da je gost dobil takšno restauracijo in zatrjevali, da je hrana tako okusna, da na meso še pomislijo ne. Zvečer se je restauracija zaprla. Regina si je zadovoljno pomela krake. Začetek je veliko obetal. Bratranec in sestrična, ki sta ji pomagala pospravljati, sta vegetarijansko kuho povzdigovala do nebes. Ko je bilo vse počiščeno, sta se pomočnika odpravila proti domu. Nista še prehodila desetine poti, ko je sestrična pripomnila. O, lačna sem kot volk. Bratranec jo je pogledal. Še nikoli nisem slišal za žabo z volčjim tekom. Se je zasmejal. Toda sestrični ni bilo do smeha. Ti lešniki in alge so dobri, ampak ocile hitro gredo skozi želodec, je nadaljevala. Prav prilegel bi se mi en toast hrustljav majskih rošč. Zdaj je tudi bratrancu zakrulilo po trebuhu. To dobil je večer, po zraku je brenčalo le nekaj suhcenih komarjev. Treba je bilo potrpeti do jutra. Naslednje jutro je restauracija že na vse zgodaj spet vabila na brezmesne dobrote, vendar je bilo gostov opazno manj kot prejšnji dan. Ko je ura odbila dve popoldne in so vse mize samevale, se je Regini na čelu zarisala guba. Sorodstvo se je ob bližnjem jezeru zabavalo z lovljenjem mušic in veter je valove smeha in veselih vzklikov prinašal skozi okno restauracije. Regina je premišljevala, kako se na sorodnike res ne moreš zanesti. In kako krut je ta svet, ko je nenadoma opazila, da je vse naokrog zavladala grobna tišina. Dvignila je pogled in srce ji je zastalo v prsi. V restauracijo je vstopila štorklja. Bila je to prekrasna štorklja, bela, sloka in dolgonoga, s čudovitim oranžnim kljunom, ampak se veste, štorklje in žabe. Štorklja se je ozirala naokrog, potem pa se ji je pogled ustavil na Regini. Dobar dan, je rekla vljudno. Sem slišala, da se tukaj dobro je. Regina je izbulila oči, kraki so ji prigovarjali, naj skoči ven in jo brž pocvirna. Toda poslovna žilica ji ni dala miru. Dobrodošli, je rekla, ime mi je Regina, odprla sem vegetarijansko restauracijo, ker menim, da pri prehrani z mesom pretiravamo. Ponudim vam lahko odlične jedi, lahke in okusne, brez mesa. Lahke in okusne, je ponovila štorklja in nepremično zrla v Regino, ki se ji je grčevito nasmehnila. Kaj niste nekam koščeni za žabo, je zamrmrala. Vitkost je zdravje, je živčno odvrnila Regina in se prestopala na mestu. Je rekla štorklja in počasi sedla za mizo. Regina je skočila in ji prinesla jedilni list. S čim vam lahko postrežem? Štorklja je gledala Regino, pa jedilni list, pa spet Regino, nato je vzdihnila in zaklopotala s kljunom. Kaj priporočate? Regina je začela naštevati juhico iz alg, pečene mlade češarke, malinovo kremo, praprotne zvitke iz lešnik. Klop je naredila štorklja. In Regine ni bilo več. Potem je počasi vstala, se je ozrla okoli sebe, pobrala zobotrebec sosednje mize in odletela. Na Regininem pogrebu se je zbrala vsa vas. Žalni sprevod je otožno korakal za praznim lokvanjevim listom, na katerega so položili edino stvar, ki je ostala za prelepo Regino. Jedilni list. Pokopali so ga z vsemi čustmi, poleg tega skokca, babi Žabkove in strica Regislava, ki je umrl leto prej, ker je tako silovito zaregljal,
da se mu je ustavilo srce. Po pogrebu so bili žalovalci povabljeni na sedino. Razpoloženje je bilo najprej precej turobno, toda sčasoma so se vsi zbrani nekoliko razvedrili in razdrli tudi kakšno šalo na račun žabjega življenja. Razšli so se skoraj dobre volje in zadnja sta se sedmine odpravila, bratranec in sestrična. Škoda je, Rgilice, je pripomnil bratranec, ko sta nekaj časa hodila. Ja, božica, kakšen strašen konec, je zvzdihnila sestrična. Od nekdaj pravim, da vegetarijanstvo ni za žabe. Le poglej, kam jo je pripeljalo, je dodala in se zastrmela bratrancu čez ramo. Kaj pa gledaš? Je zanimalo bratranca. Čisto primer ugodi, je napeto rekla sestrična. Kaj? Ali greš torklja? Se je ustrašil žabec. Ne, je odvrnila sestrična in bliskovito izplazila jezik. Potem je zadovoljno pogoltnila in se obliznila. Muho si imel na rami. In odšla sta domov. Dame in gospodje, nadobudni poganki, Gašper Jarme. Lep pozdrav, preden predam besedo naši vele spoštovani letošnji predsednici. Mi dovolite, da najprej z vami podelim dve pesmi letošnjega gostujočega pesnika Petra Svetine. In sicer eno na B, B kot Buška, in eno na A, A kot abonma. Pa začnimo najprej pri B. Ko bila je zemlja mala, se s planeti je igrala. Gnilo jajce, slepe miši in divjala je po hiši. Pa je po stopnicah padla, pa je po parketu padla. Ne nori več, ni več nora. Buški rečemo zdaj gora. In še abonma. Rad te imam, je na koncu jezika doma. Rad te imam, ima na koncu jezika v poljubu svoj abonma. Vesel sem, da sem abonirano na Župančičevo frulico. Spoštovano občinstvo. Komisijo ste tako rekoč že spoznali in tudi njene vseobsegajoče kompetence. Deklamatorke in deklamatorji so bili bleščavi, priča že nekajkrat doslej, oprostite, ampak nekaj autoironije si na tem mestu preprosto moram privoščiti. Mi pa smo vse skozi trdo delali, se znojili, mestoma tudi drhteli, da trepetali in se naposled morali odločiti. Pravilo je nepreklicno dejalo peterica naj bo in peterica je bila in je. Predsednica, ergo jaz, je strnila misli, in napisala nekaj, kar bi tu in zdaj želela prebrati, ako dovolite. Takole je napisala. O, kapitanili ste, krčevito smo se oprijemali vesel in zapirali oči, da so se veke zdrobasto lepile. Pa na to šumeče krilili in kriknili v pomrznjeno sladkost. Aleluja! Odpirali ste na oknice, da bi uzrli na okoli mrgoleča fantastična bitja mimo sveta. Tista bitja, ki so krepkih pljuč mrzlično spreminjala barve. Z vseh nas sta urno odpadli bolečina in bojazen, ko ste ironično zvonkljali po rebrih malih zaslonov, ki brž popadajo iz tirnic, kadar jih srečajo svetleče se tančine umišljave. Srebaje smo vase sprejemali zrak in se drdraje vozili po promenadi
svetlih verznih kodes. Poezija, veste, preganja žveplove in fosforjeve meglice praznote. Zatorej naj velja na veko veke, ali če hočete od tud do večnosti, bodi pesem in tedaj bodi ta deklamatorka in deklamator. Iskren poklon vsem deklamatorkam in deklamatorjem in kakopak še nekaj bolj današnji pedirici. Najglobji poklon seveda tudi poeziji Petra Svetine. Saj bi me imelo zrecitirati kakšno pesem, ampak menda bodo potli žugali, češ da smo predolgi. Pa naj spregovorijo, pa naj oda spregovorijo deklamatorke in deklamatori. Hvala lepa. Hvala strokovni komisiji. Pa začnimo. Deklamatori so pripravljeni. Naša skupina viniških tamborašev bo poskrbela za uverture pred njihovimi nastopi, vi, spoštovano občinstvo, pa za prijazne in spodbudne aplauze. Deklamator skelet bo prebil Rok Čebrun iz osnovne šole Branik. Zlato,
pride škiret, jagode s smetano in sladoled. Iz osnovne šole zbora od poslancev Kočevje je z nami Žiga Muren Lindič. Peta svetina, mimo svet. Naša hiša ima tri okna, ki jim je pa njega dni odpihnilo stala polkna. Zdaj tako že vrsto let okna gledajo po cesti, kot da se sprehaja svet. Mimo ziba se košala, ki jo nosi teta Mara, mimo Maje se klobuk, mož pod njim je doktor Smuk. Mimo pudlica stopica, spotoma vogal po špejca. Svet se znal prikolovati v zamišljen kalsopati. Mimo melje gospod Toš, v rokah nosi šopek rož. Mimo tek gospice Sape, čopi kuka izpod kape. Mimo pismonoša Jošt, nosi v torbi svežen pošt. Mimo časopisma šija, vetr metro ga prebija. Duca držnih kapelj strehe, mimo pravkar polko pleše. Promenada se ne neha, vsako jutro živi, do večera se ne upeha. Mimo, mimo, vsak dan spet, mimo, mimo vrsto let, se sprehaja mimo svet. Zadnji bo deklamiral Vid Vidmar iz osnovne šole Trebnje. Peta svetina, juho plovec. Ko dobiš za kosilo morje juhe, a ne pa plovilo, tako iz groba gresa ali pač česa. Postaniš nenadoma ladjski kapitan. In zaveslaš, da nastali neurje, da veslo zliva potoke z neba. Gramo se žrejala pred ure, velikana, pravzaprav kapitana, ki veslo ravna. In naenkrat juhe in ladje ni več. Pride si bil, reče ta kralj in kraljica. Zdaj, da biš meč in harpuno, da biš lahko na dolgo, nevarno pot po sirovo runo. Srebrno krompirjevo vato in zlato zeleno solato. Če hrabro praviš nalogo, te čaka nagrada in viteški red, jagode, smetano in sladoled. Tako, slišali in videli smo vseh pet najboljših mladih deklamatorjev letošnje Župančičeve frulice. Strokovna komisija, ki bo na koncu te prireditve izdala ime najboljšega, ima sedaj resnično težko delo, da bo izbrala zmagovalca, ki bo za nagrado od pesnika Petra Svetine prejel pastirski rog, simbol govorništva. Mi pa odpotujmo z glasbo do drugega dela prireditve, ko se nam bodo predstavili mladi pesniki. Še prej pa prisluhnimo mlajši skupini viniških tamburašev, ki zelo uspešno vodi Željka Karin Viličić.
razdeljeni v dve starostni kategorija, in sicer kot osnovnošolski in srednješolski pesniki. Priporočena tema pesničkega ustvarjanja se je navezovala na temo vesolje. Tema pa ni bila pogoj za sodelovanje na razpisu. Mladi pesniki so lahko pestili na katerokoli drugo temo. Tudi oblikovno so bili pesniki popolnoma svobodni. Prosim, da se nama na odru pridruži strokovna komisija, ki je prebirala in izbirala pesmi mladih slovenskih poetov. Člani strokovne komisije za izbor mladih pesnikov 23. Župančičeve frulice so Veronika Dindinjana, pesnica in prevajalka, ki pa danes žal ni mogla priti. Janko Lozar, doktor filozofije in univerzitetni diplomirani prevajalec. Igor Divjak, magister ameriških študij, literarni kritik in prevajalec. Letošnji predsednik. Za izbor pesnikov. Prosim strokovno komisijo, da nam predstavi, kako je potekalo njihovo delo. Ja, pozdravljeni. Naša komisija ni bila toliko pestre, mislim, ustvarjanje samo je bilo še pestrejše kot pri prejšnji komisiji, nismo imeli pa sami člani komisije toliko pestrih zgodb, ampak smo se preprosto dobili in zadeve ocenili. Nismo imeli kakšnih posebnih kvot, nismo dali prednost ali pa ne prednost regionalnemu principu. Je pa kljub temu se dobila ena velika sprememba letos, namreč v preteklih letih je pa to pretežno moška komisija, letos pa smo dodali ženski glas, Veronike Dindinjane, in to je malo tudi morda na samo odločanje vplivalo. Namreč, ne vem, verjetno so neke erotične silnice in z Jankotom so ponovadno dajala prednost kakšnim pesnicam, ona pa je zelo odločno zagovarjala moške glasove. Tako da potem skupaj smo potem najdali nek rezultat, dejansko podobno kot točkovanje na Euroviziji. Kaj je še potanska? Teme se res, da niso držala, ne, predpisana tema, kot bo želela, da vesolje, zato pa so verjetno vsak v svoji individualni poetiki najdel svoj košček vesolja. Pravzaprav so vse države, ampak na posreden način. In nam je bilo ravno to važno, da pesem najde svojo pot, tudi s kakšnim odklonom, da ustvari svojo poetiško vesolje. Marsikatero pripombo in morda še kakšno posebno filozofsko misel pa je imel Janko. No, še to morda še bi dan. Kaj je morda odločilno, da smo vsi imamo radi poezijo, vsi tri člani poezije, se v komisiji se ukvarjamo s poezijo, ampak po primarnih poklicih smo pa iz drugih strok. Janko je filozof, jaz sem prevajalec, Veronika, ki bo odločilni faktor, pa je kirurginja. Tako da njene odločitve so zelo ostro zarezane s temom v pesniško tkivo in videli bomo, kaj je od tega ostalo, kaj je propadalo in kaj bo zmagalo. Skratka, kot ste že slišali, s kirurško natančnostjo smo zadeve dokoličili. Morda čisto, kar se tiče samega pesnenja, na srečo se niso držali priporočene teme. Bravo, pesnik in pesnice, ni vam treba, sploh ne. Mogoče pa v tem smislu ena čisto kratka povzetek neke zgodbe. Sicer gre za zgodbo, ki jo je napisal veliki Danilo Kiš, srbski pisatelj svetovnega slovesa. In to je neka kratka zgodbica, ki ima naslov Haronov brod. Se lahko prevede kar kot Haronov brod, v slovenščini se morate misliti. Skratka, gre za nekega človeka, ki leži na bolnici, na postelji in se počasi predstavlja v življenju. In kar nekaj ga trešči, da se more pa dobro, da se nekako zgliha z ljudmi, ki jih ima rad, pa ki so mu kaj življenje dali, skratka, da poskrbi za ravnovesje, da jim nekaj pokloni za to. In je tako seveda te domišljijske novce nekaj iz žepa potegnili, iz žepa domišljije in jih dalal tem ljudem, ki so mu že kakšno dobro stvar naredili. In med drugim je poklonil novec tudi nekemu starejšemu, zrelemu prijatelju iz mladosti, nekemu mentorju, verjetno pesniku,
kot v zahvalo za naslednjo modrost. In sicer, da, kar se pesnik tiče, je treba vedeti, da je vsak pesnik svoj ptič na svojem drevesu. No, za to modrost potem glavno ta novec. In v tem smislu, še enkrat pravim, dobro, da ne sledite priporočilom. Seveda, nade, budnost bo zaenkrat vaša prva kvaliteta in to nade, budnost v tem smislu, da res vsak izmed vas postavlja svoj ptič na svojem drevesu. Hvala za to in strumno naprej. Hvala vam. Hvala strokovni komisiji, ki se lahko ponovno vrne na svoje mesta. Prisluhnimo najprej najboljšim osnovnošolskim pesnikom. Vsak bo prebral svojo, po oceni strokovne komisije, najboljšo pesem ali dve. Kot prva bi nam svojo pesem morala predstaviti Celesta Sanja Semarelja iz osnovne šole Solkan. Žal ni mogla priti v Vinico, zato bo Žan napovedal naslednjo pesem. Iz osnovne šole Angela Besednjaka Maribor prihaja Patricija Jamar. Dež, a se me sliši? Dež, ki pada večno. Počasi bledim, nočem več igrati vsebine. Priznam, prazno je, že dolgo časa. Ko zaprem oči, vidim vesolje, veliko, kot je velika bika. Če si v njej, je brez mena. Izven nje je ni, je iluzija. Začutila sem kapljo na svojem licu, nekaj, po čem sem dolgo hrepenila. Upanje, ki ga prinese dež, bo sprav slabo voljo, rane preteklosti in ne bo nikoli dopustil, da bi umrla od suše. Dež, ki pada večno. Zraven mene je prisedla stara gospa, z mrznimi rokami, z zgubano kožo na obrazu. Vendar vse, kar sem lahko zvedla, je bila iskrica njenih očel. Bilo nenavadno ob sebi imeti nekoga, čeprav se je zdelo več kot prijetno. In če sem še tako hotela skriti svoj žalosten izraz na obrazu pred njo, mi ni uspelo. Pogledala me je ter zašepetala. Vem, da je hladno, ampak poglej drevesa. Nimajo listov, nimajo oblačil, da bi jih grela pred mrazom, vendar še vedno stojijo, višje od nas vseh. Položila je svojo slobodno roko na mojo ter dodala. Če so vsa tvoja vrata zaprta, samo izberi ena in začni trkati. Nato je odšla. Odšla tiho. Zvok avtomobilov in ljudi nisem več slišala. Slišala sem samo kaplje dežja, kako padajo na tla. Neustrašno. Ako dežne kaplje spoznajo svojo usodo padca na tla, je že prepozno, da bi ostale na nebu. Hvala. Prihaja iz osnovne šole Antona Aškrca Velenje. A v redu, tak. Gledaš, a ne vidiš. Ko gledaš v nebo, sanjaš. Ne gledaš v zvezde. Ne, ne gledaš jih. Samo sanjaš. Zreš in sanjaš. Zreš v prazno, a ne vidiš. Poskušaš dometi, zakaj. In sanjaš. Gledaš, a ne vidiš. Ne vidiš, ker sanjaš. Zreš in sanjaš. Odpreš oči, a nisi buden. Nisi buden, ker sanjaš. Zreš in sanjaš. Vidiš resnico, vidiš ljudi, a ne človečnosti. Vidiš, ko zreš v nebo.
zreš in sanjaš. Kot edini fant se je med najboljše pesnike prebil Urban Janjić iz osnovne šole Simona Jenka Kranj. Sočutje do ljudi, a še vedno mi kdo fuša. Če ne bom pel, me čaka svetla prihodnost. Znam druge stvari. Jaz ne pojem. Kot zadnja se bo svojima pesmima predstavila najboljša lanska osnovnošolska pesnica Sofija Anjesa Jakuncova iz osnovne šole Danile Kumar Ljubljana. Japonski motiv. Jutro je razpustilo nad reko svoje prenežne meglene tkanine. Skozi tančice medleče lepote se lesketajo zračne obline. Po večno spokojni gladini drsi čolniček skozi svetlo mlino. Po nebu še zadnji žerjav odleti v daljno neskončno belino. Poneha ptic pesem, zavzdihne vsak, zaplešijo črno-oranžkaste proge igrivega tigra neskončne oči. Ustavi se, zdivje prijazno toploto, žarijo njegove zelene oči. V njih sveti se bleda jutranja zvezda. Korenje sebi, gospodari življenja. Čez hip zameži in preširno zarjave, ter hitro izgine v bujnem zelenju.
čakajo še srednješolski pesniki. Kar trije med njimi so se pretekla leta na Župančičevi ulici že preizkušali in bili uvrščeni med najboljše osnovnošolske pesnike. Lepo je spremljati njihov pesniški razvoj in obenem videti tudi nove pesniške obraze. Karolina Gaja Caruso prihaja iz gimnazije Jurija Vege Idrija. Ko nam je umrla mačka. Občutek je preveč prežet in s teboj se počutim zakisno. Zatorej pričnem v stilu zabaditi nože v rože ob oknu, da se morda mimo grede porižeš ali kar poliže. In potem, kot nalašč, zakličeš moje ime in mi poveš, da nam je umrla mačka. Hitro pritečem in skupaj počasi stopiva v sobo in slabo mi je tvoja bližine. Idiot, se preskrbno usedeš na tla, jaz pa kar stojim za tebo. Pričneva strmeti v tisto ubogo mrtvo mačko pred ogledalom v salonu. Ne da bi lahko zares vedela, ali vidiva eno ali dve. Ne da bi lahko zares bila prepričana, če sta sploh še resnična, in če sva, zakaj je zavragala me mrla prekleta mačka. In potem zapiha veter in soba je polna cvetnih listov. Takrat se mi zdi, da naj jo zares oziramo v ogledalo. In me zabava. Zdiva se kot zastarel par, precej jezen, ker jim je umrla 20 let stara mačka. Nikogar ne briga, ali je postrala francosko zofo, to je prebabice, ali da je se skupaj še spretno pomazala po moji persijski preplogi. A od tega trenutka dalje vem, da te ne bom nikoli več ljubila, kot sem te ljubila na dan, ko nam je umrla mačka. Najlepša hvala. Ajda Šuber je dijakinja Zavoda svetega Stanislava Škofijske klasične gimnazije Ljubljana. Žal mi je. Žal mi je vsakič, ko si v soboto zvečer obrijam noge, tako kot to stori še na tisoče deklet po svetu. Preden se odpravimo iskati srečo, v steklenico rdečega vina in glasno glasbo. Ko vsaka izmed nas naivno čaka, da bo v lokal stopil tisti pravi, čeprav nas je tega v resnici strah, se nobena noče čez 10 let priznati svojih hčerki in priznati jih krati sebi, da princi v resnici ne obstajajo in da sta se z očem spoznala pijana v zakotnem baru v stari Ljubljani, v katerem je vedno smrdelo po znoju od prevelike količine osamljenih teles. In ki sedaj ne obstaja več, ker je zdaj tam tisti novi lokal s sušijem, ali pa so izdelki iz soje, saj ne bi več, dolgo nisem šla mimo. Zato mi je žal vsako soboto zvečer, da nisem raje v topli posteli s knjigo, ker tako ali tako nočem spoznati ljubezni svojega življenja na tak način. In še bolj mi je žal zjutraj, ko se z avtobusom vračam domov in prespim svojo postajo in pridem domov šele takrat, ko se dedek že oblači v najlepšo obleko za kredilski jutranji maši in je mene v dno duše sram. Tudi Žan Zelič obiskuje Zavod svetega Stanislava Škofijsko klasično gimnazijo. Šestkotnik, žoga, horda prešvicancev,
sence horde prešvicancev. Pivo. Pivo v potokih. Primitivci z izbuljenimi očmi. Štrejt. Prazen. Popolnoma miran v zimskem večeru. Hlad pomirja telo. In nemi verzi obstalejo, ujeti v sapu. Občutek samote misli. Trenutek, ko vse molči, ko se me nihče ne dotika in nihče ničesar ne zahteva. Večer, ko sem sam s hladom. Ko so tudi zvezde tako daleč, da nimajo vpliva na me. Zimski večer, ko sem popolnoma sam in neodvisen. Iz srednje šole Kočevje prihaja Jasna Janoš. Veter, zavijem se vam, kot pajčolan mi preliva telo. Zapleševa tango, prepustiva se vrtinčenju v smeri urinega kazalca. Tok naj vleče navznoter. Posrkana jo do osrčja vrtinca. Megla. Rahljam meglo, jo zračim, objemam, mečkam. Splete mi kitke, okoli vratu zapnemo grbico. Noge oblijem sandali, telo prekrijem z belo rjuho. Narahlo jo poškropim s parfumom. Kot zadnja bi se morala predstaviti dijakinja gimnazije Poljane Ljubljana, Lara Ružič-Povirk. Vendar zaradi šolskih obveznosti ni mogla priti, zato nadaljujemo s programom. Spoštovane in spoštovani, slišali in videli smo cvet mladega slovenskega reklamatorstva in pesništva. Pred razglasitvijo najboljših si znova prevoščimo glasbeni predah z našo skupino Viniških tamborašev. Priznanje za uvrstitev med pet najboljših v Sloveniji bodo najprej prejeli mladi deklamatorji, ki so tako lepo predstavili pesmi Petra Svetine. Na oder naj pridejo po vrstnem redu, kakor so deklamirani. Rok Čebron. Aja Zajc. Malek. Žiga Murne-Lindič. In Vid Vidmar. Najboljšega deklamatorja Tjaša Koprivec, Mateja Berpan in Gašper Jarnik. Izvolite.
komisije prejel posebno priznanje, katalog Zavoda za izobraževanje in kulturo Črnomelj in knjigo, ki jo podarja založba Sanje. Mladi deklamatorji dobijo tudi posebno vabilo na Jenkove dni, ki so spremljevalni dogodek o podelitvi Jenkove nagrade za najboljšo pesniško zbirko. Jenkovi dnevi bodo potekali v začetku oktobra letos. Tam se bodo mladi deklamatorji Župančičeve Frulice predstavili z deklamiranjem Jenkovih pesmi. Organizator Jenkovih dni je Društvo slovenskih pisateljev. Naj ostanejo na odru. Pred mikrofon vabim avtorja pesmi, ki so jih mladi deklamirali. Gospod Peter Svetina, izvolite. Kako je bilo, ko ste videli in slišali vse te interpretacije vaših pesmi? Ja, to se človek dobro počuti, ker ko pišeš, pišeš sam, ponavad se tega prav na glas ne bereš. Tako da, kadar človek obupuje, da bi nehal pisati, se bom spomnil, da je lepo slišati svoje pesmi, pa to se tega ne bom naredil. Je pa tako, oče meni zmeri rekel, da je tam, kjer bi jaz mogel odstavk napisati, zlog napišem. Zdaj smo videli, da smo se mi tri najdaljše pesmi zbrali, da zato se sploh imeli kaj povedati, a ne? Potem pa še sem slišal prej, da je, nisem vedel, da je tema bila vesolje za, se pravi za pesem izvirno. Na Dunaju je do, tam do 70-ih let bil en znamenit poklic, ki je bil na Dunaju, bolj ali manj samo znan, in to je bil prodajalec planetov. Prodajalec planetov je bil človek, ki je prodajal srečke. Ampak srečke ni prodajal sam, ampak mu je papiga pomagal ali pa miš. Tist, ki je srečko kupil, mu je potem papiga srečko izvlekla. Temu se je rekel prodajalec planetov. Župančič ima pa v eni pesmi, mehurčki, tudi enega cicibana, ne, ki mu tam reče cicibanos, je coprijanos, ki iz milnih mehurčkov planete čara. Zdaj, ko sem jaz poslušal deklamatorje, pa deklamatorke, pa pesnice, pa pesnike, sem imel vtis, da pravzaprav oni ne čarajo samo planeto, ampak celo vesolje. Jaz bi jim samo zaželil, da se v teh skafandrih, v katerih so se zdaj v to vesolje odpravili, v teh raketah vozijo naprej, ja kar naprej, sej nima konca, pravijo. Sedaj pa sledi prvi vrhunec. Predsednica strokovne komisije za izbor najboljšega deklamatorja, Tjaša Koprivec, bo sedaj povedala, kdo je najbolj prepričal komisijo in bo postal najboljši deklamator Župančičeve Frulice 2013. Peter Svetina pa bo najboljšemu deklamatorju oziroma deklamatorici podelil pastirski rog, simbol govorništva. Mleli smo, lovili korake, svetili v platonsko votlino, za nasvet prosili jelene in ruševce, se otepali Potemkinovih vasi, iskali Ariadnino nit, prižgali supernovo in se nazadnje zedinili. Letos bo v rok pihal Bobnov pa nimamo, kaj ne? Kaj lahko prosim za istočnico, spoštovani minister? Letos bo urok pihal Vid Vidmar.
pokloni vsem ostalim deklamatorjem. Hura! In ostale deklamatorje, da stopijo nekoliko naprej in se skupaj fotografirajo. Prosim, še enkrat velik aplavz za najboljše deklamatorje Maja Strmčnik, Urban Janjič in Sofija Anjesa Jakubčeva. Najboljšim osnovnošolskim pesnikom bosta priznanja podelila člana strokovne komisije za najboljšega pesnika Janko Nosar in Igor Divjak. Vsak osnovnošolski pesnik bo iz rok strokovne komisije prejel posebno priznanje, katalog Zavoda za izobraževanje in kulturo Črnomelj in knjigo, ki jo podarja založba Sanje. Pesniki imajo tudi možnost predstavitve na festivalu Mlade Rime. Prosim, aplavz za strokovno komisijo in mlade pesnike. Za najboljšega osnovnošolskega pesnika oziroma pesnico. Igor Divjak, predsednik komisije, pa bo razglasil, kdo jih je svojo poezijo najbolj prepričal in podelil Župančičevo frulico. Odločitev, da ste se lahko prepričali sami, ni bila lahka. Lahko podelim vsem, pa bomo samo enem oziroma eni. Je pa ta poezija, ki nas je na koncu le nekako prepričala in pri kateri potem naša tretja članica s skalpelom zarezala v končno dozidov. Prepričala najbolj s tem, kar ponavadi ravno ne prepriča. In sicer, da je v poeziji neko moralno sporočilo, ki preveč ven štrli. Da vsi spoznamo, temu se reče ne lepo, da ven šprica ideologija. No, ta poezija je ima moralno noto, ampak je ta moralna nota kar dobro spominjena tisto diši po starogrškemu, po tistih bogovih, ki so, ko so ozrli v kaj kočljivega, problematičnega zraven še zmeraj lih zahahljani v en grški smeh. Smešno je vse skupaj. In tudi ta poezija, ki ima to moralno noto, ohranja ta humor, smeh, s čimer, če lahko zaključim z kladivskimi besedami vrlega Friedricha Nietzscheja, s tem ta poezija uspešno dalje zapeljuje v nadaljno potrjevanje in istopolnjevanje ljubi.
skratka, naš, zdaj pa vzemem manj, ker mi naša komisija ne prvo tega, ne vaš. Vzemem še vrn svoje tehnične pomoče. In razglasimo, ne, skratka, najboljše pesnjenje osnovnošolsko letošnjega leta je... Urban Janić, osnovna šola Simona Jenka Kranj. Člane strokovne komisije in ostale pesnike, da stopijo nekoliko naprej in se skupaj fotografirajo. In seveda, dajte še en aplavz najboljšim osnovnošolskim pesnikom 23. Tudi najboljši srednješolski pesniki. Karolina Gaja Kaluzo, Ajda Šubel, Žan Zilič in Jasna Janič. Komisija za izbor najboljšega srednješolskega pesnika podelila priznanja za sodelovanje. Vsak srednješolski pesnik bo iz rok strokovne komisije prejel posebno priznanje, katalog Zavoda za izobraževanje in kulturo Črnomelj in knjigo, ki jo podarja založba Sanja. Prosim, aplavz za strokovno komisijo in srednješolske pesnike. Komisije Igorja Djogijeva, da pove utemeljitev za najboljšega srednješolskega pesnika. Janko Lozar bo razglasil srednješolskega pesnika in podelil Župančičevo frulico. Moram pa še nekaj drugega pripovedati, to ta Mark. Že drugo leto tesno sodelujemo z festivalom Mlade Rime v Ljubljani. Tudi Veronika, članica komisije, ki je danes odsotna, je organizatorka tega festivala. In vse srednješolske pesnike, bi tudi osnovnošolske, ampak jih ne moramo, ker so še premladi, ampak vse srednješolske pesnike vabimo, naj se vse izbrane danes tukaj, pa še koga morda, vabimo, naj se 20. tega mesta, 20. junija, zglasijo na festivalu Mlade Rime v Ljubljani, na Metelkovi, mislim, da bo, ker Mlade Rime tudi odslej vsako leto gostijo Župančičevo frulico. Tako da to velja za vas, le pridite v Ljubljano in imajte nastop na Mladih Rimah. To bo čas 9 minut. Zdaj pa tisto, za kar gre. Ne? Se pravi, kandidati niso samo 4, ampak jih je celo 5. In čisto lahko se zgodi, da bo zmagal tistega danes ni tukaj in boste vsi 4 razočarani. Mogoče pa tudi ne bo. Moram reči, da je bil boj zelo izenačen in res, ne vem, za kakšno mišjo ali pa mačjo ali pa krokodil, glavo ali pa krokodil, da so za razlike je bilo, recimo. No? Ja, ne vem, Tamorice, oglasite se, malo smo slišali ime na petos. Seveda, tudi
srednješolci zapeljujejo v radost bivanja in vse poteka čisto na robu. Tako da to dejansko so to najnovejši totalno avantgardni pohodi, kar jih trenutno je. Mislim, da rušijo mostove in izove tisočletja, kot je treba povedati. Ampak ena oseba je pa ta jaz že podrla. Samo ena od teh. In to... Ja. Ne bo, prihaja iz Ljubljane, vsaj šola se tam, no. In to je Ajda Šubi. Zdaj bomo zadržili še realno teorijo, ker zadeva je bila tudi totalno logično utemeljena, pravda, da je treba. Se pravi, s skalpelskimi rezi smo izrezali tole. Ja, pa morda bi rekel, prosto povedal. No, pa ajdi, da se pa zanedali to. Dejansko so nož vse, čeprav kot na Škofijsko gimnazijo, nosi vse v njihovo totalno slo po dekadenčnem predajanju vplivanju. Ampak zelo očitno, očitno je nek naboj mladosti, ki se rad spogleduje s fanti, neka razkol med alkoholom in pa asketskim idealom, ki že rabi iz bodočnosti. Ampak ajda vse ni taka, da bi recimo to jemala tako z levo roko in se samo predala tem zabavam, čeprav vece želi ničim več tega predajanja in tudi tati fili maski. In tako, ampak kar je pri njej nenavadno, je to, da nosi v sebi nek širši pogled na življenje, na različne perspektive, medgeneracijsko dialektiko, ne. Govori o idealnih princih in se hkrati zaveda, da takih ni, in hkrati nekega potencialnega moškega že usporeja z likom dedka in likom otroka in nas spomni na neke temeljnejše stvari, ki so tok življenja, celota in pa tudi, zakaj ne, vprašanje nesmrtnosti. Dejansko smo s Skalpelom prišli do tega spoznanja in zato je danes ona nagrajena. Prosim najboljšo srednješolsko pesnico, člana strokovne komisije in ostale pesnike, da stopijo nekoliko naprej in se skupaj fotografirajo. In seveda še en aplavz najboljšim srednješolskim pesnikom 23. Župančev. Še enkrat čestitke vsem finalistom in vsem nagrajencem. Le tem namenimo še malo pozornosti. Še enkrat prosim, da se nam vsi trije najboljši predstavijo. Prosim dobitnika pastirskega roga Župančičeve frulice 2013 za najboljšega osnovnošolskega deklamatorja, da pride na oder. Dobitnika Župančičeve frulice 2013 za najboljšega osnovnošolskega in srednješolskega pesnika. Trem najboljšim na Župančičevi frulici 2013. Ljubo plod. Kdo bi za kosilo morje juhe, a
ne pa plovilo, tako iz roba gresa ali pač česa. Postaneš nenadoma ladijski kapitan in zaveslaš, da nastane neurje, da veslo zliva potoke z neba. Naravnost žrela predur velikana, pravzaprav kapitana, ki veslo runa. In naenkrat, cjuhe, ni ladje ni več. Pride si bil, reči takrani kraljica. Zdaj, da biš meč in harpun, da biš lahko na dolgo, nevarno pot po sirovo runo. Srebrno krompirjevo vato in zlato zeleno solato. Če hrabro praviš nalogo, te čaka nagrada in viteški red. Jagode, smetano in sladoled. Po pojem se mi zazdi, da bi šel lahko na Eurovizijo. Vsi fušamo. Pojem imam občutek, da sem požgal radio. Vsi fušamo. Pojem zgrešim tone, kot Fernando Torres gole. Vsi smo ljudje. Pojem neham peti, ker imam sočutje do ljudi. A še vedno nekdo fuša. Če ne bom pel, me čaka svetla prihodnost. Znam druge stvari. Jaz ne pojem. Tako kot to stori še na tisoče deklet po svetu, preden se odpravimo iskat srečo v steklenico rdečega vina in glasno glasbo. Ko vsaka izmed nas naivno čaka, da bo v lokal stopil tisti pravi, čeprav nas je tega v resnici strah, se nobena noče čez 10 let priznati svojih hčerki in priznati hkrati sebi, da princi v resnici ne obstajajo in da sta se z očem spoznala pijana v zakotnem baru v stari Ljubljani, v katerem je vedno smrdelo po znoju od prevelike količine osamljenih teles in ki sedaj ne obstaja več, ker je zdaj tam tisti novi lokal s sušijom ali pa so izdelki iz soje. Saj ne vem več, že dolgo nisem šla mimo. Zato mi je žal vsako soboto zvečer, da nisem raje v topli postelji s knjigo, ker tako ali tako nočem spoznati ljubezni svojega življenja na tak način. In še bolj mi je žal zjutraj, ko se z avtobusom vračam domov in prespim svojo postajo in pridem domov še na takrat, ko se dedek že oblači v najljubšo obliko za kredeljski jutranji maši in je mene v dno duše sram. Župančičeva frulica pa zagotovo še dolgo ne bo ne nehala zveneti. Vse nastopajoče, mentorje, starše in vabene goste vabimo na kratek turistični ogled Vinice, ki ga bodo vodili učenci osnovne šole Vinice. Še pred izhodom iz dvorane si vzemite brezplačno pesniško zbirko s pesmimi najboljših mladih pesnikov letošnje frulice. Pred domom krajanov se boste razdelili v 3 skupine. Deklamatori, mentori in starši in njihovi prijatelji greste v 1. skupino, osnovnošolski pesniki z mentori, starši ter prijatelji 2. skupino, srednješolski pesniki, mentori, starši in prijatelji pa v 3. skupino. Kratek ogled Vinice bomo zaključili z ogledom Župančičeve rojstne hiše. Po ogledu bomo na vrtu hiše naredili več skupinskih fotografij. Čim več se smejte, da bodo fotografije kar se da lepe.